Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Na današnjem predavanju se bomo nekako pogovorili oziroma srečali z sistemom, ki poskuša na osnovi strojnega učenja in pa umetne inteligence odkrivati zero day napade. Pa si poglejmo. Uspešen napad je zgolj in le vprašanje časa. S tem se najbrž čisto vsi strinjate z menoj, ne, zakaj je temu tako. Napadalci so vedno en korak pred nami, uporabljajo avtomatizirane skripte, exploite in pa seveda zadostuje samo en uspešen vstop v omrežje. Na drugi strani imamo pa nas, ki se nekako počutimo kot tisto obrambni del, kjer se pa srečamo z intenzivnim odkrivanjem tega groženja, se pravi 24/7, na drugi strani z ročnim in intenzivno delovnim lovljenjem tega groženj, bodi si preko kakšnega SIEM sistema, bodi si s pregledovanjem log.tek in pa na koncu sigurno, oziroma skoraj si smo taki, se to je človeški faktor, da naredimo kakšno napako. Kaj si moramo zagotoviti? Na nek način pravico do varnosti. Zakaj? Zavedati se moramo, da varnost ni produkt, ampak je proces. Se pravi, tudi če imamo več varnostnih produktov, več nivojev varnosti, a ne, s tem ne pomeni še, da smo bolj varni. V vsakem takem delu je potrebno pogledati celovit proces, a ne, ki je nekako zamišljen od samega predvidevanja, preprečevanja napadov, zaznavanja in pa na koncu odziva. In to je seveda intenziven proces, ki zahteva na eni strani človeške vire, tehnologijo in procese. Zdaj se boste hitro vprašali, ne, zakaj je tukaj gor kratica VOC, SOC. VOC pomeni varnostno operativni center, SOC Security Operation Center. Ne. Se pravi, hitro se znajdemo v teh vlogah, da moramo pri sebi nekaj imeti, nekaj organizirati in zastavlja se potem takoj vprašanje, primer lastnega SOC-a, NOC-a, kjer se srečamo seveda z izzivom planiranja, z izzivom zaposlovanja kadra, in pa na koncu za obratovanje, se pravi 24/7. S kakšnim problemom se pa dejansko srečamo pri varnostno-operativnem centru, ne? Če ga najamemo kot neko vrste storitev? Zaupati moramo tretjim osebam. To vemo, da pri Slovencih je kar težka zadeva. Pridemo do razkoraka med veščinami naših zaposlenih in pa med veščinami, ki jih ima tisti, ki upravlja za nas storitev. Sigurno je pa problem v merjenju nekih SLA parametrov. In pa seveda na koncu je tukaj še pravna odgovornost. Kakšni so kibernetski napadi? Ne? Lahko rečemo v začetku, da jih lahko razdelimo na dve skupini. Eni so splošni, neke vrste oportunistični, drugi so pa dejansko usmerjeni ciljani napadi. Ne? Dejansko bolj nas mora biti strah teh ta drugih. Zakaj? Zato, ker so usmerjeni proti točno določenim osebam in z točno določenim ciljem. A ne? Če si pogledamo samo razliko od osnovne okužbe, kateri sledi neke vrste command and control, da spostavi povezavo do napadalčevega strežnika oziroma krmilnika, če lahko temu tako rečemo, a ne? Se pri splošnih namesti nek botnet, ki nam naredi škodo na PC-ju, medtem ko pri usmerjenih napadih gre pa zadeva mečken globje. A ne? Gre v samo raziskovanje, gre v bočno premikanje in pa na koncu v kraju podatkov. Se pravi, to se vsi zavedamo, da 100% zaščite dejansko ni, a ne? In pa vsekakor napad je veliko lažji kot obramba sama. Seveda je tukaj še potem motivacijski faktor, ki mu pa lahko rečemo, da je to denar. Podjetja so slepa za napade. To je teza, s katero se tudi sam soočam veliko krat, ne, zakaj? Zato, ker veliko investicij v slovenskem prostoru je namenjenih za recimo varnostne rešitve, kot so požarne pregrade in družen prevenčen sistemi, proxy, kakšen sandboxing in tako naprej. Ne. In pa dobri smo tudi v fazi okrevanja, se pravi, ko moramo nekaj počistiti, če se je že zgodil napad oziroma če je prišlo do kakšne škode. Se pravi, tukaj nam pomagajo predvsem SIEM analize in pa forenzični svetovalci, če jih moramo najemati, medtem ko najbolj vprašljiva je pa ta aktivna faza napada. Zakaj? Zato, ker v tem delu pa uporabljamo določene analitike in pa svetovalce za odzivanje na incidente. Se pravi, morajo prepoznati incident
še vedno veliko incidentov v našem prostoru ostane nezaznanih. Se pravi, da se mi srečamo z enim napadom, ki se dejansko zgodil, lahko mine tudi 100 ali več dni. Tukaj imamo potem ta varnostni razkorak, katerega ideja pa je, da ga nekako nadomestimo z avtomatizacijo oziroma s pomočjo strojnega učenja ali umetne inteligence kasneje, ko se sistem nauči. Se pravi, cilj nam je, da poskušamo na nek način odkriti grožnje v realnem času in pa da sledimo omrežju in ne več nekim podpisom oziroma proizvajalcem podpisov. Čas je denar, to smo že omenili. Zakaj? Zato, ker od okužbe do same zajezitve grožnje lahko pride tako do izgube podatkov, kot razno raznih svetovanj, ki jih vključujemo in pa na koncu tudi kazni, ki jih moramo plačati. Ne? Če si pogledamo, prečen strošek zlorabe podatkov je znašal 3,9 milijonov. Ne? To dejansko vidite na teli študiji Data Bridge, ki je bila pripravljena, in si lahko ta strošek tudi sami izračunate na osnovi parametrov, ki jih upoštevate. A ne? Se pravi, na nek način gredete na tole, na Google, na tole sprednjo stran, boste najdeli tale kalkulator, ki vam bo dejansko zaračunal, kakšen je vas strošek odtujitve oziroma zlorabe podatkov. In cilj nam mora biti ta, da ta čas od okužbe do zajezitve bistveno zmanjšamo in s tem zmanjšamo tudi ta strošek, ki ga nam je okužba povzročila. Ne omenim še pri vsem tem, najprej smo že omenjali varnostno operativni center, ampak tukaj seveda se porajajo različni nivoji, se pravi od najmanjšega, osnovnega, do nekje vodilnega nivoja. Ameriško podjetje SQRL je dejansko razvil platformo za forenziko, spravo na osnovi katere vi lahko s pomočjo grafa vidite, kako je napad potekal, kaj je bila tarča, kaj je bil napadalec in tako naprej. Se pravi, cel potek napada in ta firma je dejansko tudi razvila tale zrelostni model nekega soka. Ne. Večina vas se bo tudi prepoznala v tem osnovnem nivoju, razlika med temi nivoji je samo ta, da se pravi, v osnovni nekje se zbira malo ali nič podatkov, pa do tistega najvišjega, kjer se zbira zelo visok nivo podatkov. Ne. Seveda pa tukaj niso zgolj podatki tisti, ki se zbirajo, ampak je ključna tudi vloga, se pravi, neko avtomatsko alarmiranje v osnovnem nivoju, to imate že zagotovljeno, medtem ko, če gremo skozi minimalni nivo, ki vključuje določene tako imenovane threat intelligence indikatorje in pa neke vrste v proceduralnem nivoju analizo podatkov, ki že temelji na osnovi procedur, potem gre ta zadeva samo še v avtomatizacijo. Se pravi, da s pomočjo avtomatizacije poskrbimo za analizo podatkov. Zdaj, samega poteka napada ne bomo govorili, vemo, moramo se pa zavedati, da imamo 5 teh ključnih točk oziroma mejnikov, ki jih sam napad doseže. Se pravi, v osnovi se napad začne z neko monetizacijo, ki poskrbi za to, da napadalec nekako izvaja neke čudne aktivnosti. To vi najbrž opazite, bodi si na kakšen CMO, bodi si na kakšen intrusion detection sistemu. Potem seveda komand pride v fazo command and controla, kjer se izvajo razno razne CNC kampanje. Potem sledi temu raziskovanje. Tukaj boste že zaznali kakšno RDP povezavo in pa kakšnega čudnega uporabniški račun. Seveda temu sledi bočno premikanje, kjer boste pa dejansko lahko se srečali že z kakšnim SQL injectionom, naprimer, ali pa s kakšnim sumljivim oddaljenim dostopom. In seveda na koncu je eksfiltracija oziroma kraja podatkov. Se pravi, kakšne alternative smo mi lahko do danes dejansko uporabljali? SIEM, ki analizira dnevniške zapise, ni pa real time, se pravi, imamo sled, vemo, da se je napad recimo zgodil, to je pa tudi vse. Seveda gre pri tem momentu tudi to, da je še velika količina ročnega dela zraven, zakaj je zato, ker je treba korelacijske rule vzpostaviti med določenimi incidenti. Seveda to je bila rešitev, ki je nekje veljala leta 2010,
kot tehnološko najbolj dovršena rešitev. Temu je sledila neke vrste netflow analiza, ki zbira neke vrste metapodatke iz prometnih tokov. Seveda posledično tudi povzroča obremenitev mrežja, zakaj? Zato, ker gre za večjo količino podatkov. Če mečkam karikiram, pa se mečkam pošalim na ta račun, ne lahko rečemo, da zgleda kot račun za telefona, ne, kaj bi lahko še na njemu pametnega najdel. Potem imamo neke vrste EDR, kot tak nadomesti antivirusni sistem, ko ta pač več ne deluje. A ne. Zelo dober je, da poskuša odkriti neke vrste novo grožno, ampak je pa seveda vprašanje tukaj, bi vi zaupali računalniku, ki je okužen, pa to sporoči, da je pač okužen, oziroma kaj je z ostalimi napravami, kot so razno razni hypervisori, če imamo virtualizacijo, potem kakšne druge pametne naprave, projektori, televizori, telefoni, IoT device, ne? Tam gor pač ne moramo EDR agenta namestiti. In seveda v osnovi smo imeli tudi neke vrste zajem mreženega prometa, ki je pa zaradi velikosti zajema, se pravi velikosti podatkov, ki jih hranimo potem na nekem mediju, a ne, zelo požrešen in pa seveda je bila zelo težka tudi forenzična analiza po napadu. Zajemo pa je v večini primerov samo promet sever-jug, ne pa vzhod-zahod. Se pravi, izzivi, s katerimi se potem danes srečujemo, so dejansko detekcija, ko imamo več 100 000 raznovrstnih incidentov in jih moramo nekako konsolidirati v le nekaj detekcij. Potem se srečamo s triažo, se pravi, detekcije se morajo medsebojno povezati, a ne, zato da vidimo, kdo sploh izvaja napad. Soočamo se s poročanjem, se pravi, analitik varnostnega incidenta mora vedeti, za kakšen tip incidenta gre in koliko je tega, ne pa da dobi goro podatkov, a ne, ki jih mora že sam razvozlati. In pa seveda na koncu je pa še tista največji del odziv, a ne, ko dejansko integriramo produkt, kakor boste videli tudi v naslednjem predavanju kolega Janeza, z nekimi orkestratorji, a ne, varnostnimi orkestratorji, ki pa lahko napad tudi potem zaustavijo, a ne, bodi si na požarni pregradi, bodi si na nekem stikalu kot NAC kontrola. Zdaj, vsi se gotovo vprašate, kako je to strojno učenje sploh zasnovano, a ne. Ne povem, da tukaj je 6 kategorij pri temu proizvajalcu, ki dejansko temelji na odkrivanju sumljivih aktivnosti znotraj HTTP protokola, potem sumljivih domenskih aktivnosti in pa SQL injection aktivnosti. Ne, tukaj povem, a ne, da tukaj so zadnji matematični algoritmi, ki temeljijo na principu random forestov, a ne, in pa potem regresije, se pravi, da se določi neke vrste ponderje, klasifikatorje, a ne, pa prioritete. Seveda nekontrolirano učenje na drugi strani pa pomeni neko sumljivo rabo uporabniških računov, sumljiv administrator v omrežju ali pa kakšen shell knocker, a ne. Če si pogledamo potem to kontrolirano strojno učenje, a ne, sam sistem analizira velike količine podatkov. Zakaj? Temelji na principu, da zajema mrežni promet in išče vzorce v tem mrežnem prometu, ki so si ponavljajoči, oziroma če ima neka grožnja en tip vzorca, ne, išče ta tip vzorca. In pa seveda prepoznava obnašanje paketov na osnovi zaznavanja, ne pa na osnovi podpisov, ne, kar je bistvena razlika. Podpisi smo že rekli prej, a ne, da so nekako omejeni na proizvajalca, se pravi, proizvajalci je mogel s takim napadom ali grožnjo že srečati, zato da je lahko napisal podpis. Na drugi strani imamo pa potem nekontrolirano strojno učenje. A ne. Tukaj pa dejansko imamo programsko opremo, ki temelji na analizi lokalnega prometa. Se pravi, zakaj? Zato, da se nauči, kakšno je normalno oziroma dnevno obnašanje tega omrežja. In na osnovi odstopanj v tem dnevnem obnašanju, a ne, sistem predvidi, katere so anomalije. Ne, zdaj predstavim ta sistem, ki ga uporabljamo v poslovnih omrežjih, to je Vectra Cognito. Vectra je proizvajalec, Cognito je produkt, a ne, s katerim se srečamo.
ki dejansko temelji na tem delu strojnega učenja in analizi obnašanja omrežja, na iskanju napadenih naprav in pa seveda na konc predviden odziv, ki ga pa lahko dosežemo z nekim playbookom znotraj security orkestratorja. Kaj s tem naredimo? Se pravi, z vključitvijo tega sistema lahko dejansko prišparamo veliko na času, kot primer, tukaj je bilo 1000 hostov dejansko nadziranih, iz tega ven je izpadlo 841 dogodkov, 65 detekcij in na koncu 29 tistih naprav, ki so bile okužene, pa 5 potem tistih, ki so po klasifikaciji nekje izpadle in so najbolj kritične. Seveda tukaj smo dejansko prišparali 168 krat reduciranje osnovne analitike, ki bi mogel upraviti neka oseba. Če si pogledamo, kako lahko sistem namestimo, imamo klasično arhitekturo, se pravi na eni strani priključitev na internet skozi usmerjevalnik prometa požarno pregrado, potem imamo neko jedro, jedrno omrežje, na katerega je priključen tudi podatkovni center in pa seveda imamo pristopno stikalo. Sam sistem vključimo tako, da na stikalih skonfiguriramo zrcaljenje prometa na sistem. Na vseh nivojih, se pravi tako na jedru, kot na pristopnem stikalu. Zakaj? Zato, da tudi tukaj zaznamo bočno premikanje. Tako dobimo pogled v celostnem prometu in pa vidimo pogled tudi v sever-jug, vzhod-zahod komunikacijo. Na ta način lahko celotno verigo napada pokrijemo, to je tistih 5 faz, ki smo jih v začetku omenjali. Zdaj, gotovo se vam pa poraja vprašanje, kaj pa za nek data center, koliko jaz tega rabim dejansko. Zadeva je čist preprosta, tako kot smo v prejšnjem primeru videli, namestimo neke vrste vektro kot brain na delu mreža, ki je proti internetu oziroma backendu, ki je proti zaledju. Se pravi, tukaj imamo lahko spletne aplikacije, ki hodijo na neke podatkovne baze, ki so v ozadju. S tem bomo vzeli ta del prometa, kaj sami strežniki komunicirajo z zaledjem, ampak bomo iskreni, tega prometa je 80%. Seveda pa imamo pa na drugi strani tudi uporabnike, ki prihajajo iz interneta in pa nek disaster recovery center. V takem primeru pa lahko namestimo same senzorje na ta jedrna stikala in te senzorje v sklopu z možgani, če se lahko tako izrazim, ne delujejo kot celota. Tako dobimo spet dejansko pogled v oba dva dela, tako v disaster recovery center kot v podatkovni center primarne narave. In v bistvu pri tem je to, da delovne postaje lahko na koncu izoliramo na osnovi nekega orkestratorja. Samega omrežja pa pred napadi ne moramo izolirati. Seveda, sama rešitev je kompatibilna z virtualizacijo. Če pogledamo na virtualizacijskih platformah, so večinoma virtualni strežniki, kjer tečejo določene aplikacije. Večina security rešitev dela na teh nivojih, se pravi čist na virtualizacijskem strežniku, noben nivo pa ne poskrbi tudi za ta del strojne opreme. Se pravi, sama Vectra zmore tudi to, da poskrbi kot celota za od strojne opreme do aplikacije, se pravi na vseh nivojih. Če si pogledamo, znanost nadomešča podpise. Tukaj imamo na nek način tradicionalne podpise, ki predstavljajo kratkoročno reaktivno inteligenco in pa strojno učenje, ki pa na drugi strani predstavlja dolgoročno napovedno inteligenco. Kakšna je razlika? Se pravi, pri tradicionalnih podpisih vemo, kako grožnja zgleda, medtem ko pri strojnem učenju vemo, kaj ta grožnja pomeni. Seveda na drugi strani spet podpisi poiščejo grožnje, ki že obstajajo, medtem ko strojno učenje poišče, kaj imajo vse grožnje skupnega. Potem sami podpisi delujejo na principu prereza stanja v določenem trenutku, v določenem času, medtem ko strojno učenje se uči skozi ves čas. Tukaj ni odmorov, pauz.
Vsekakor pa podpisi ne ustvarjajo nobenega lokalnega konteksta med tem, ko strojno učenje ga. Kako si lahko zdaj tak sistem zamislimo kot orodje oziroma pomoč pri nekem varnostno operativnem centru? Vemo, da za osnovni nivo varnostno operativnega centra za nivo 1 uporabljamo strokovnjake, ki izvajajo neke vrste monitoring in triažo, se pravi, da sploh klasificirajo grožnje, ki se pojavijo. In pa na drugi strani imamo drugi nivo, ki dejansko se odzivajo na te grožnje na način, da jih analizirajo in da jih poskušajo preprečati kot vnovične grožnje, ki se pojavijo v omrežju. Se pravi, z samo vektor lahko popolnoma automatiziramo prvi nivo in pa delno drugi nivo. S tem lahko prerazporedimo naše zaposlene na druge naloge, ne zgolj na gašenje požarov in pa da lahko potem ustvarjajo kakšno dodano vrednost znotraj varnostnega področja na drugih nalogah. Prej smo omenili napad pa obrambo, zdaj bomo pa mečkaj zasukali zadevo. Se pravi, sama obramba z umetno inteligenco nam prinaša to, da umetna inteligenca obratuje ves čas, tukaj ne iščemo kadra, ki bo delal 24/7. Umetna inteligenca dejansko poskrbi za lov na nevarno vedenje in ne na podpise. In pa je neusmiljena, skratka ne dela nekih napak, ker zadnje laufajo matematični algoritmi. In pa s tem, ko se je učeča, je tudi vsak dan boljša. Se pravi, večji vzorec prometa, ki ga analizira, bolje natančna, bolje lahko prediktivna. Sam napad, še vedno je dokaj enostavno ga izvesti, na drugi strani ga je pa skoraj nemogoče skriti pred takim mehanizmom, ki se uči iz omrežja. In pa samo ena napaka napadalca je detekcija v tem primeru potem uspešna. Kot smo prej omenili, samo rešitvijo poskrbimo za to, da zmanjšamo čas od okužbe do časa zajezitve te grožnje. Čas je pa denar.